V soji prvih spomladanskih sončnih žarkov v iraškem Kurdistanu sem se letos februarja skupaj s kolegi odpravila na turo po severu Ninivskih planot. V nekem trenutku smo na zelenih travnikih ob cesti opazili skupine ljudi, ki so sedeli na plahtah in stolih okoli ognjišč, grickali, kramljali in kadili šišo. Piknikovali so, skratka. Skupinicam ni in ni hotelo biti konca. Raztezale so se na kilometre in kilometre daleč. Vsi poskušajo izkoristiti lepe dneve pred Ramadanom, je podobo, ki mi jo je, ker sem bila v tistih trenutkih stisnjena v kotu avtobusa, uspela ujeti zgolj v tej fotografiji, komentiral sopotnik. Ramadan, mesec v islamu, tekom katerega se muslimani postijo od sončnega vzhoda do zahoda, se je namreč letos začel v začetku marca, ravno v najlepših mesecih za piknikovanje v iraškem Kurdistanu. Ta kultura piknikovanja me je tedaj popolnoma očarala. Je podoba, ki radikalno nasprotuje idejam, ki sem jih imela o tem koščku sveta. Veliko bolj kot igre in sama narava, o katerih sem že govorila v drugih vlogih. Zdi se mi, da ta podoba priča o tem, kako pomembno se je vsake toliko ustaviti in skupaj s svojimi bližnjimi uživati svojo okolico. Kmalu sem elemente piknikovanja začela opažati vsepovsod. Na poti do priljubljenih destinacij, kjer so špecerije prodajale les za ogenj in pribor za žar, na reklami po televiziji za živilske izdelke in na organiziranih izletih v naravo. Po pravici povedano, tudi sam Ramadan za domačine ni bil prevelika ovira za piknikovanje. V popoldanskih urah sem večkrat opazila, kako so se z avtom ustavili ob cesti, razgrnili kakšno staro preprogo ter po njej razmestili jedi, ki so jih zaužili ob sončnem zahodu. Tudi sama sem se udeležila nočnega ramadanskega pohodniškega piknikovanja, za voljo katerega smo se s skupino pohodnikov povzpeli na vrh hriba ter kmalu po sončnem zahodu začeli pripravljati meso in zelenjavo za žar ter sestavljati šiše. V zadnjih mesecih sem se v iraškem Kurdistanu udeležila že kar nekaj piknikov. In zdi se mi, da lahko že z dovoljšno gotovostjo navedem 5 ključnih elementov, brez katerih si je piknikovanje v iraškem Kurdistanu težko predstavljati in ki jih je zato dobro poznati, če bi se kdaj želeli obiskati ta košček sveta. Wara, jala, pojdimo, kot pravijo tukaj. Element številka 1. Narava. In to lahko tudi v najbolj osnovnem pomenu besede. To je lahko park ali pa celo zaplata trave ob glavni cesti. Za tiste bolj gurmanske ljubitelje narave pa seveda obstaja možnost, da se povzpnejo na kakšno vzpetino in se naužijejo lepih razgledov. Element številka 2. Tradicionalne jedi. Piknik pogosto spremljajo ražnjiči in druge oblike pečenega mesa, vendar si ga je obenem zelo težko predstavljati brez vrhane posode dolme, torej zelenjave polnjene z rižem in mesom, ali pa maklube, prav tako lonca polnega mesa, riža in cvrte zelenjave, ki se ju veličastno zvrne na glavo na pladenj. Obilne količine neravno kompaktne hrane je skupaj s pomanjkljivim javnim prevozom nažalost tudi razlog, zakaj se je v iraškem Kurdistanu skoraj vedno na piknik potrebno odpraviti z avtomobilom. Element številka 3. Čaj. Mesne jedi se še najbolje poplaknejo s temnim čajem z ognjišča. Temnejši je, bolj pomaga pri prebavi. Na piknik se tako brez kovinskega čajnika res ne smeš odpraviti, kot tudi ne z nekaj kilami sladkorja, saj se čaja tu ne pije, če se mu ne doda vsaj 5 žličk sladkorja. Element številka 4. Glasba in ples. V iraškem Kurdistanu se piknika brez glasbe in plesa ne da predstavljati.
Živahne in energetične kurdske melodije te ne morejo pustiti ravnodušnega in te kar spontano privedejo do tega, da začneš ploskati in tleskati s prsti, se spraviš na noge, se postaviš ob bok kolegu, ga zagrabiš za komolec in začneš v ritmu poskakovati v krogu. Element številka 5. Šiša. Brez priljubljene vodne pipe si je na Bližnjem vzhodu težko predstavljati bare in kavarne, pa tudi piknike. Sestavljanje šiše, pripravljanje tobaka in razgrevanje oglja je pravi pravcati obred, ki morda ni najbolj prijazen pljučom, je pa zato prava vizualna paša za oči. Že od nekdaj sem velika ljubiteljica narave. Ponavadi jo znam uživati zgolj tedaj, ko se zagrizem v strm hrib in prisopiham na razgledni vrh. V iraškem Kurdistanu pa se počasi tudi učim, kako v naravi uživati na malo bolj sproščen način. Vseeno upam, da mi bo tukaj v naslednjih mesecih še uspelo osvojiti kakšen malo bolj konkreten vrh.